predstavim, kot sem dejal, trojni apel Zbora za republiko, zaradi katerega smo danes tudi sklicali to novinarsko konferenco. Prva dva elementa apela, poziva, sta naslovljena na bodočo vlado. Od bodoče vlade pričakujemo, da takoj po prevzemu poslov celovito analizira dejansko stanje v državi in ga odkrito predstavi slovenski javnosti. Drugič, na osnovi tako ugotovljenega dejanskega stanja od vlade pričakujemo, da bo hkrati nemudoma tudi predstavila in izvedla ključne protikrizne ukrepe. To mora storiti v sodelovanju s socialno-ekonomskimi partnerji, a upoštevaje objektivne ekonomske razmere pri nas in v svetu. Pri tem se mora vlada naslanjati na svojo odgovornost in legitimnost za zagotovitev boljšega jutri. In tretji element apela, poziva, leti na vse nas, ki kreiramo ta prostor, slovenski družbeni prostor, torej na vse ustvarjalce javnega mnenja in je naslednji. Od vseh akterjev slovenskega javnega prostora, ne le politikov, pričakujemo oblikovanje zavesti o resnosti zgodovinskega časa, ki ga živimo in ki od nas terja odgovorno delovanje v skupno dobro. Če tega ne premoremo in če ne bomo zmogli minimalne iskrenosti ter enotnosti in sodelovanja, nam ne grozi le ekonomski grški scenarij, temveč, kot sem že podaril, zaton same republike. Te brez odgovornega sodelovanja v imenu skupnega dobra namreč ni. Hvala lepa.